Tukaj val 202. 202. Sva akustični in nastopava na EMI 2019. Skladba nosi naslov Metulji plešejo. Avtor je Mate Brodar. Pesem je lepa, globoka. Mislim, da bo poslušalcem všeč, ker govori o tistih momentih, ki jih vsi imamo kdaj v življenju, momenti, ki jih ne moreš zanikati v življenju. Odkrito priznam, metulji plešejo z njimi drugam, pustiva naj odnesejo na skrita mesta, tja ne vodi pot, ne pelje cesta. 202. Zakaj na EMO? Na EMO zato, ker se mi zdi, da je to najširša platforma, kako prid vsako slovensko gospodinstvo za svojo pesmijo. 202. Sva akustični in nastopava na EMI 2019. Odkrito